Dvojni slovensko-angliški obračun je bil osrednji dogodek predtekmovanja letošnjega turnirja naroda v 14. po vrsti, drugi z udeležbo ženskih reprezentanc do 17. leta, prvič tudi z našo izbrano vrsto. Po uvodnem remiju z Američankami v Ajdovščini so bile tokrat varovanke Petre Mikelen v novogoriškem športnem parku poražene zadetkom v zadnji minuti. Najprej sicer več priložnosti za zadetek, v prvem polčasu je imela najlepšo Nika Pintarič. Kapetanka Sara Makovec, ki je bila strelka proti Američankam, je preigrala najlepšo slovensko priložnost v drugem delu, a se je po robu postavila vratarka Rendlova. Z izjemno parado se je izkazala tudi naša vratarka Zala Meršnik, ki pa si je ob posredovanju poškodovala gležen in tekme ni mogla nadaljevati. In namesto še enega remija v sodniškem dodatku smola obvrzeli v obrambi, ki jo je izkoristila Lauren James in poskrbela za zmago Angležin. Podobno kot za dekleta je turnir tudi za fante predvsem priložnost za prvo tekmovalno primerjavo z vrstniki iz različnih nogometnih šol in okolij. 15-letniki, katerim je turnir narodov namenjen, so obenem tudi na prvem razpotju na poti proti poklicnemu igranju nogometa. Slovenska reprezentanca v tej starostni kategoriji letos ni tako konkurenčna kot lani, ko je dobila turnir s finalno zmago proti Japonski. Letos se je na novo formirani izbrani vrsti pod taktirko Agrona Šalje po robu najprej postavila ameriška reprezentanca, s podobnim razpletom pa še angleška. V prvem polčasu je naša obramba vzdržala do končnice, ko je prvič matiral na razčajnih Tottenhama Nonso Madueke. Kmalo v drugem polčasu je na nič proti dve povišal Dinel Simeu iz Chelsea. Z 11 metrov je z novim natančnim strelom Angleže rezultatsko še bolj oddalil Madueke. Premoč je potrdil še eden iz uigrane napadalne formacije, Claudio Osorio, član Redinga. Angleži so imeli še eno najstrožjo kazen, a Madueke ni uspel potrditi hat-trika. Nato pa vendarle tudi trenutek slovenskega zmagoslavja, ko je hiter protinapad z natančnim strelom zaokrožil Žan Viputnik iz Mariborske nogometne šole. Za visokih 5-1 je v finišu tekme poskrbel Joseph Gelhardt iz Wigan Atletika. Slovenija je po dveh krogih brez točke. Skupinski del tekmovanja bo končala na tekmi z Rusijo. Naleteli smo na tem trenutku premočne nasprotnike za nas, ampak ne glede na to, to so neke izkušnje. Predvsem bo pa ta turnir služil nadaljnemu selekcioniranju. To je neka osnovna selekcija, ki se je začela in tukaj bo sigurno še veliko potrebno postoriti v smislu samega selekcioniranja in potem seveda tudi treninga in prijateljskih tekem. Kako pomemben je ta preizkus za vas, torej ta turnir? Nekaj uvodno, profesionalni nogomet, s tem se bomo nekaj naučili in nekaj odnesli tega turnirja. Slovenija je bila sicer dvakrat zmagovalka turnirja narodov na zadnje lani, letos je torej razmerje moči v prid tekmecev.